Mislim, da arbitražni sporazum predstavlja velikansko tveganje za Slovenijo, tveganje, ki ga Sloveniji v glede na njen mednarodno pravni položaj, to je glede na to, da je članica Evropske unije, apsolutno ni potrebno sprejemati. To tveganje je v tem, da v najboljšem primeru arbitražna odločitev pripelje do nečesa, kar je malo slabše od sporazuma Drnovšek-Račan. Se pravi, v najboljšem primeru lahko z arbitražno odločitvijo dobimo nekaj, kar je slabše od sporazuma, ki ga je Slovenija enkrat že podpisala. To je zelo velik riziko. Zakaj se to pravi? Prvič, ko gre za vprašanje reševanja meje na morju, to je v Piranskem zalivu, uporaba mednarodnega prava zelo hitro pripelje do sredinske črte, torej tu lahko preprosto zgubimo polovico Piranskega zaliva, velik riziko. In drugič, ko gre za vprašanje stika z odprtim, Slovenije z odprtim morjem, je določba arbitražnega sporazuma tako nejasna, tako meglena, tako jo lahko vsak po svoje razume, da s tem prevzemamo res velikanski riziko, ki ni razumen in ni potreben. Mi smo članica Evropske unije, Hrvaška pa to ni. In nam ni treba prevzeti tako velikih tveganj. Stik z odprtim morjem, še enkrat bom rekel, vsakdo ga po svoje tolmači. Beseda junction, kaj pomeni? Beseda junction se prevaja, če pogledate v slovar, se najprej prevaja kot zveza. In to bolj kaže na tisti hrvaški prevod, veza Slovenije prema otvorenom moru. To pa lahko pomeni od golega neškodljivega prehoda čez hrvaške vode, pa recimo maksimalno do tako imenovanega Drnovšek-Račanovega dimnika. Se pravi, ob najbolj ugodni razlagi za Slovenijo lahko pridemo do tistega, kar smo imeli v sporazumu Drnovšek-Račan. Torej, to so tveganja, ki jih apsolutno Slovenija ne bi smela ta trenutek prevzemati. Zelo, zelo zamerim vladi in predsedniku Pahorju, da gre v ta projekt brez širšega nacionalnega konsenza, brez širšega soglasja med političnimi strankami. On, ki so ga bila vedno polna usta konsenza in sodelovanja, se prav v tem projektu, ki je pa res strateškega pomena, ki je zgodovinski v bistvu, loti zadeve na tak način, da bo koalicija kot valjar povozila vse v državno zbor. Pričemer so zelo, zelo možne tudi razlage, oziroma prepričljive razlage, da bi za ratifikacijo arbitražnega sporazuma potrebovali dvetretjinsko večino. Zato, ker se arbitražni sporazum kot mednarodni sporazum ukvarja z državno mejo. Ta je pa predmet drugega člena temeljne ustavne listine o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije in v takih zadevah, tudi če je dvom, je treba apsolutno iti na varno stran in v dvetretjinsko večino. Torej, politični in pravni razlogi govorijo v prid dvotretjinske večine. Sam mislim, da je v primeru, da bo državni zbor z navadno večino ratificiral arbitražni sporazum referendum nujen,